V začetku smo rekli, ja, to pa ne bo šlo, to bo malo težko. Ampak pol, ko smo videli, tako 14 dni minilo, pa smo se kar fajn naučili. To mi je največje veselje na svetu, da lahko grem na pevske in da pojem. Zelo rada od mladih nog pojem. S temi gibi in bolj mlade postanejo. Ne vem, prav lepo. Če bi sama ta gor prišla, pa bi mogla pet, pa tak, ne? Tebi je bilo trema. Mešani pevski zbor Danice je vadil 2 meseca. Skupinsko pa sploh ne. Je pa mi užitek, da vidim toliko mlade publike, pa da ploskajo. Če nekaj narediš za sebe, pa nekaj, kaj jaz vem, da greš kam, pa se veseliš, postaneš kar mlad.